Predsednik uprave Pomurskega sejma, magister Janez Erjavec, takole proti koncu gre 62. mednarodno kmetijsko-živilski sejem Agra, pa vendar parametri kažejo zopet izreden uspeh. Prvi dnevi so postregli tudi z večjim številom obiskovalcem kot poprejšnja leta. Brško ne tako z vidika vodstva gledate zelo uspešen sejem. Ja, res je, tudi letošnja 62. Agra je, kar se tiče nas, organizatorjev, lahko ocenjena kot zelo uspešna. Ne samo, da smo uspeli pripeljati v Gornjo Radgono 1720 razstavljavcev iz 35 držav, napolnili smo tudi pravzaprav razstavni prostor, pa tudi vzorčne nasade do zadnjega kotička. In obiskovalci sejma, tako tisti iz tujine, pa tudi domači, ki so obiskali sejem prvič ali pa že veliko krat, nam govorijo, da je to največji sejem v tem delu Evrope in tudi seveda največji kmetijsko-živilski sejem v tem delu sveta. Mi seveda temu pritrjujemo in verjamemo, da bo tudi največji sejem po številu obiskovalcev, kajti računamo, da bo v 6 dneh sejem obiskalo tam okrog 100.000 obiskovalcev. Ne samo razstavljavci, Janez, ampak seveda k temu gre, ki je poskrbljena z nje, bogata ponudba. Tu so strokovna posvetovanja, tu so okrogle mize, razstave živali, ne nazadnje, permakulturni center na novo, večji ocenjevanje, ki poteka že poprej, pa potem podelitve. Vse to, ne nazadnje, državne preditve, strokovno vodenje, vse to je sestavni del sejma. To je toliko kamenčkov, ki se mora zediniti v eno celoto in to je tisto, pravzaprav, kar daje celotnemu sejmu njegovo vrednost, pravo vrednost. Ja, res je. Po moje bi lahko rekli, da je to neka zrcalna slika tako slovenskega kmetijstva kot seveda tudi gospodarstva in seveda tudi neke vrste zrcalna slika ponudbe, ki jo imajo naši tako kmetovalci kot seveda tudi živilska industrija in potrošniki v tem sektorju. In seveda ugotavljamo lahko vsako leto znova, da ta sejem ni več samo za kmetovalce, ampak da je v prvi vrsti za tiste, ki jim je mar za zdravo hrano, za seveda tudi zdravo okolje, ekologijo in tako naprej. In seveda v tem smislu je sejem pravzaprav tudi neke vrste olimpijada slovenskega kmetijstva. Zraven tega pa seveda velike priložnosti, kot ste dali, ne samo z branže kmetijstva, marveč tudi z drugih. Vidimo, da je tukaj ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport in tudi druge branže, ki pa so navezane na kmetijstvo. In to je prilika, da se srečajo tudi ne nazadnje forum Slovenija-Bolgarija, ki je bila in je partner to pot, da se srečuje gospodarstveniki malce širše, ne samo kmetijstvo. Ja, to dokazuje tudi v nekem smislu, da kmetijstvo že zdaleč ni več samo pridelava hrane, ampak da je to zelo kompliciran sistem, zelo celovit sistem, ki mora zagotavljati tudi urejenost krajine, seveda tudi pitno vodo, ki mora seveda v tem prostoru zagotoviti tudi pogoje za turizem, za ostale gospodarske dejavnosti. Tako da so številna ministrstva in ministerski resorji, ki niso točno vezane samo na kmetijstvo, prepoznali to priložnost, da se predstavijo tudi na tem sejmu, kajti tu vidijo seveda priložnost na eni strani, da se predstavijo širši množici, na drugi strani pa je to tudi priložnost, da recimo obiskovalci tega sejma najdejo ideje za svoje poslovne ideje za prihodnost. Počasi zapira vrata 62. Agra, kaj snujete, kaj načrtujete, tradicionalno svež bo tudi prihodnji 63. Agra sejem, gotovo nas boste zopet s čim presenetili, seveda v pozitivnem smislu.
Ja, na sejmu je seveda tako, da ko zapremo vrata enega sejma, naslednji dan moramo razmišljati, kako bo izgledal naslednji sejem, in prav gotovo imamo v času sejma tudi veliko že razgovorov o naslednjem sejmu. Recimo, če vam lahko zaupam, da bo naslednja država partnerica Nizozemska, in to je v teh dneh bilo tudi potrjeno. Zelo zanimiva država z bogato razvitim kmetijstvom in seveda še veliko nekih idej se je porodilo v času Agre, tako v zvezi z strokovnimi razstavami, recimo vzorče na sado in tako naprej. Tako da brez brige, tudi 63. Agra bo zelo, zelo pestra.